Danes bomo govorili o dvorcu Betnava. Kot veste, sta prejšnji dve okrogli mizi bili posvečeni dvorcu Slivnica pri Mariboru in pa gradu Podčetrtek. Kaj se s tema dvema grajskima stavbama dogaja, bomo povedali mogoče potem na koncu. Danes pa, kot rečeno, dvorec Betnava. Betnava ima v današnjem času žal nek negativen prizvok. Povezujemo ta dvorec s propadnimi gradbinskimi posli Vegrada, pa s propadnimi finančnimi posli nadškofije Maribor. Vse medijske pozornosti, ki velja danes večinoma Vegradu, Hildi, Tovšak, Mirku, Krašovcu in tako naprej in ostalih na mariborski nadškofiji, pa se pogosto pozablja na sam dvorec Betnava kot grajsko stavbo, na njegovo trenutno stanje in tudi njegovo prihodnost. Ta je, kot bomo videli, negotova. To negotovost pa najbolj občuti pravzaprav sama stavba kot prazna stavba in ki že pravzaprav čuti neusmiljene zakone narave. Betnava sicer ne sodi med naše najstarejše grajske stavbe, ampak kljub temu lahko ugotovimo, da predhodniki današnjega baročnega dvorca segajo že v pozni srednji vek. Med lastniki Betnave najdemo znamenite rodbine, kot so Herbersteini, Kisli, grofje Brandisi. Sredi 19. stoletja pa je postala last Levantinske škofije. Morda še omenimo, da je bila Betnava v 16. stoletju eno od središč protestantizma na Štajerskem, svojo šolo, kapelo, pokopališčem, kar pa so potem vse v duhu protireformacije razstrelili. Več o zgodovini dvorca, njegovem trenutnem stanju, morda tudi v prihodnosti, nam bodo povedali naši današnji gostje. To so poleg našega soorganizatorja in stalnega doktorja Igorja Sapača, še Srečko Steinbacher in doktor Eva Sapač z Mariborske enote Zavoda za varstvo kulturne dediščine in pa magister Vojko Zupan z Ministrstva za kulturo. Kot vidite, je zasedba glede na vabilo nekoliko spremenjena in žal tudi okrnjena. Še do pred kratkim je namreč kazalo, da bosta prišla tudi dva ključna akterja, kar se tiče Betnave, in sicer stolni dekan in kanonik Mariborske nadškofije gospod Jože Goličnik in pa Boštjan Zemljič, kot eden od trenutnih lastnikov stavbne pravice za dvorec Betnavo in okolico. A sta se oba opravičila, gospod Goličnik je v torek napisal, da mora danes na nek pogreb in žal tudi noben drug iz Mariborske nadškofije ne more priti. Medtem ko Boštjan Zemljič je še prejšnji teden rekel, da bo prišel, potem pa se je z drugimi družbeniki sestal in, kot so mi napisali, takole, vsi načrti za prihodnost Betnave so še popolnoma nedorečeni, zato javnosti o različnih možnih idejah revitalizacije ne more govoriti, iz tega razloga tudi ne vidijo smisla, da bi sodelovali na okrogli mizi. Tako da bomo se potem pogovarjali danes žal brez kot rečeno, ključnih akterjev glede Betnave. Ta naša okrogla miza je pravzaprav nastala na pobudo Igorja Sapača, ki živi v neposrednji bližini gradu oziroma dvorca in lahko vsak dan opazuje, kaj se z njim dogaja. Tako da mu zdaj kar prepuščam besedo, pa naj nam najprej malo razloži glede Betnave v prihodnosti in sedanjosti, v preteklosti in sedanjosti. Hvala. Lepo pozdravljeni. Res, ta dvorec pravzaprav spremljam zdaj že preko 20 let, pravzaprav že od mojih osnovnošolskih dni. Nekje spoznal sem se z njim, pravzaprav prek moje mame. Tam v 80-ih letih je stavba žalostno propadala, leta 1978 je doživela en požar, podoben kot zdaj pred dvema letoma. In takrat je pravzaprav se kazalo, da bo se zadeva spremenila v razvalino. Univerzitetna knjižnica Maribor je takrat nekaj časa nekatere prostore uporabljala za skladišče knjig, potem še to ni več cela zadeva bila primerna, no nekje v drugi polovici 80-ih let se je pa le recimo malo bolj neka možnost tu odprla in tovarna Lipa iz Ajdovščine je kot investitor pristopila k obnovi v sodelovanju z mariborsko občino in takrat je bil celotno objekt kar, bi rekel, rešen, dokaj korektno saniran. Ustavilo se je pa pri zadnjem delu stavbe, se pravi pri treh začelnih traktih za to baročno kulisno fasado in pravzaprav
To je spet ena od tistih, kot bomo v nadaljevanju videli, lahko rečemo, nedorečenih zgodb. Ne? Ta stavba je imela od začetka, od 16. stoletja naprej, to nesrečo, da je nikoli nobenemu investitorju ni uspelo dokončati, ali kdo umrl, ali se je kakšna druga zadeva zgodila. No, ključna zadeva pri celi stvari, zakaj je ta dvorec tako pomemben, zakaj ga uvrščamo v ciklu teh okroglih miz, je mogoče še bolj kot njegova sama arhitektura, njegova umestitev v prostor. Ne. Zanimivo je, da je pravzaprav kompletno areal okrog tega dvorca, ne, tu imamo dvorec, ne, z betnavskim gozdom, z tem betnavskim ribnikom, z tem ogromnim poljem, ne, ki leži pravzaprav nekje na tisti ključni točki med alpskim in panonskim svetom, tam, kjer se, recimo, lahko rečemo, Alpe končajo, da je ta prostor ostal nepozidan, da se je kljub recimo nekaterim načrtom, tam že v 70-ih letih, ki so predvidevali to neko veliko blokovsko naselje, ne, podobno kot ga recimo danes poznamo tu na Fužinah, v Ljubljani, ob dvorcu Fužine, da je to ostalo neokrnjeno in tako je nesrečo do danes, ne, da vse te prometnice do danes so se temu območju ognile in je to en izjemen potencial, ne, areal, ki je recimo edino v Sloveniji še mogoče primerljiv z, v takšni obliki z Brdo pri Kranju, ne, se pravi neko območje, ki je ob narobu enega seveda velikega mesta, ampak popolnoma intaktno, kjer ima še grajska stavba nek poseben pomen v prostoru. Ne, ta pomen je, lahko rečemo, tudi pravzaprav presega slovenski prostor, ne, ker tudi, če gledamo recimo bližno okolico Gradec in tak naprej, se takšni kompleksi zaradi predvsem seveda apetitov po pozidavah niso ohranjeni. No, to še en recimo pogled iz zraka na ta areal, ne, dvorec, danes to seveda veliko gradbeno jamo, ki je posledica teh zadnjih dogajanj, grajski park, obdan z vodo in okrog to širno polje, ne, ki je nek tak enkraten krajinski okvir te arhitekturni celoti. No, po drugi strani je dvorec seveda zelo pomemben tudi kot neka renesančna arhitektura. Ena prvih, lahko rečemo, najbolj tak celovitih renesančnih zasnov 16. stoletja pri nas. Tukaj vidimo to renesančno podobo dokumentirano na grafiki Georga Mateusa Fischerja iz 80. let 17. stoletja. No, posebej pomembno pri tej zasnovi je bilo, da je bila res popolnoma geometrično pravilna. Drugače, recimo kot ti prvi naši renesančni dvorci, kot Brdo pri Kranju, kot Fužine, kjer nekje še ni prišlo do neke popolne pravilnosti v obliki, ker je vsak stolp malo drugačen. To je prvič, da je recimo tloris popoln pravokotnik, štirje povsem enaki stolpi na vogalih. In zasnova, ki je očitno bila nek import iz italijanskega prostora zdaj, noben se doslej ni nekje ukvarjal z natančnim študijem arhivskih virov, ki bi mogoče kaj več lahko povedali, ampak nekako zdi se verjetno, da je stavba začela nastajati že tam malo pred sredino 16. stoletja, se pravi takrat, ko podobne stavbe severno od Alp še niso obstajale. Če gledamo recimo avstrijski, češki prostor, takšni dvorci šele nastajajo tam okrog leta 1600, tudi pozneje, v 17. stoletju. No, v Sloveniji pa je, bi rekel, ta prvi premik bil, da se je tip te grajske stavbe, ne, Italijani temu rečejo vila castello, ne, se pravi neka vila, ki ima še neke obrambne sestavine, ne, ki pa dejansko ne služijo več obrambi, ampak so samo še nek simbol moči, da se ta stavbni tip prenese recimo iz Italije v srednjeevropski prostor. In jaz menim, da je to ključna figura, zaradi katere je do tega prišlo, bil Wolf Engelbert Auersperg, en zelo pomemben plemič, Miha bo verjetno predvsej več o njem znal povedati, človek, ki je relativno sicer mlad umrl, ampak je bil očitno po eni strani zelo ambiciozen, dovolj bogat, bil je zelo pomemben pri tudi recimo trgovanju z idrijskim rudnikom in kar je tu za nas najpomembnejše, študirajo v Padovi, bil je zelo razgledan in poznamo ga predvsem kot graditelja te renesančne zasnove gradu Žužemberk. Tam je seveda zaradi prilagajanja neki srednjeveški zasnovi prišlo do čisto neke druge zgodbe. Tukaj pa si je očitno
izbral neko tako idealno zasnovo. Ne? On je bil takrat lastnik po letu 1542 gospoščine Viltuš, tam je stal en relativno majhen, skromen srednjeveški grad in očitno se je odločil, tako kot pač velja za te najbolj razgledane renesančne naročnike tistega časa, za gradno nekega dvorca v ravnini, ki je sicer na zunaj še utrdba, ne, ampak v resnici je pa to predvsem neka zelo udobna rezidenca, kjer so stolpi samo še nek simbol moči, ne, ne več nek dejanski obramni element. In ta zasnova je očitno in po eni strani zelo skrbno načrtovana, zelo skrbno izvedena, seveda pa na zunaj precej drugačna kot današnji dvorec. Ne. Cela zadeva obdana z vodnim jarkom, no, predvsem poleg samega tlorisa se je ohranilo tu nekaj recimo obokanih prostorov v pritličju, ki so še recimo z te faze ohranjeni, no sicer pa potem sledi neka baročna preobleka, ki to renesančno zasnovo na videz popolnoma prekrije, ampak ostalo je bistveno več, kot se nam je to donedavna zdelo. Ta renesančna zasnova nikoli ni bila dokončana. Dve leti pred smrtjo Wolf Engelbert Auersperg, zelo mlad pravzaprav, umre, ampak že dve leti pred smrtjo očitno to preda, proda svojemu svaku, Luki Sekeljev, ki potem verjetno nadaljuje z gradnjo. Lahko bi tudi recimo špekulirali, da so tu sodelovali ti italijanski oziroma severno-italijanski stavbeniki, ki so takrat delovali na Štajerskem. Najpomembnejše ime je tu Andreja oziroma njegov brat Domenico Delalio. No, po tem času, ne, to je čas tam nekje do leta 1580, se pa očitno gradnja ustavi, potem v 17. stoletju cela zadeva bolj ali manj stoji, medtem se zgodi še tista epizoda recimo s protestantskim središčem, ki ga zdaj niti mogoče tu ne bi toliko omenjal, ker ni bilo prav vezano na stavbo, ampak je stalo zraven, ne, okrog v zadnji petini 16. stoletja to protestantsko središče nastane, ne, se razvije, tu nastane pokopališče, župnišče, lesena molilnica, leta 1600 vse to protireformacijska komisija razstreli, potem pokopališče spet obnovijo, očitno ga nekaj časa, vse 20 leti v 17. stoletju še uporabljajo, no, potem pa cela zadeva zamre. Je bilo pa to pokopališče zelo zanimivo, očitno bolj kot sama molilnica, ki je bila lesena, pokopališče je očitno bilo kot edino pri nas opremljeno z grobnicami in tik pred drugo svetovno vojno, tam v letih 1939-40 je Mariborski muzej, takrat v novi stavbi v Mariborskem gradu, začel izvajati tu arheološke izkopavanje, sicer na zelo primitiven način, ampak ta izkopavanja so dala nekaj zelo bogatih najdb, v grobnicah so odkrili od ostankov oblek do recimo nekih pozlačenih napisnih plošč na krstah, na kit, ne, pa celo recimo do frizur na lobanjah, ne, kar je izjemno pomembno bilo z vidika te bivanske kulture tam časa okrog leta 1600, ampak to bolj kot nek tak intermeco na samo grajsko stavbo, kot rečeno, očitno ta protestantski center vse v tem arhitekturnem smislu nekak ni bistveno vplival. Naslednja taka pomembna razvojna stopnja se začne šele tam v 18. stoletju, potem, ko grad preko Herberštajna, preko Kislov pride v last družine Brandis, to se je zgodilo leta 1728, ampak očitno še nekaj časa traja, preden se lotijo te baročne prenove. Zdaj več raziskovalcev že se ukvarjalo s to datacijo, ampak zdaj nekako kaže, da je ta barokizacija nastala tik pravzaprav preden se je baročno obdobje izteklo. Na enem tramu na podstrešju smo našli letnico 1760, potem v grajski kapeli je letnica 1781 in očitno se je nekje v tem obdobju zgodila ta znana baročna fasada, ne, ki je danes pač najbolj prepoznaven znak te arhitekture. Ne. Barokizacija spet ostane nedokončana, ne, podobno kot tista prva renesančna faza, se predvsem omeji na ta sprednji trakt, medtem ko v zadnjem delu na dvorični strani potem več pozneje ostanejo samo neki nastavki, ne, ki kažejo na zelo
eno veliko ambicioznost tega projekta, ampak da je očitno ni bilo možnosti celo zadevo dokončati tako, kot so si zamislili. No, tu v grajski kapeli na kartuši nad vhodom na nekdanjo emporo letnica 1781, ki nekje je zelo uporabno za datacijo te baročne prizidave dvorca. Zdaj, po samih oblikah nekje je zelo utemeljena domneva, da je to celo zadevo delal Janez Nepomuk Fuchs, takrat najpomembnejši arhitekt v Mariboru, ki je po smrti pomembnega poznobaročnega arhitekta Jožefa Hoferja leta 1762 prevzel njegovo delavnico in potem približno 40 let v Mariboru deloval kot arhitekt, kot stavbenik in pa tudi pravzaprav kot vzgojitelj številnih stavbarjev, ki so potem še recimo to poznobaročno tradicijo gradbene dejavnosti na Štajerskem obvladovali pravzaprav celo prvo polovico 19. stoletja. No, v tej baročni fazi nastanejo tri taki, bi rekel, ključni deli tega dvorca. Na sredini postavijo novo slavnostno dvorano, na zadnji strani novo glavno stopnišče, vse skupaj oblikujejo kot nek tak osreden paviljon, ki postane neko novo težišče te arhitekturne celote, ne, ki bi rekel, po eni strani malo mogoče se spogleduje s temi starejšimi renesančnimi vogalnimi stolpi, po drugi strani pa to seveda je čist nov element. V notranjščini slavnostna dvorana, ki je poslikana, to je že opazno, da je to čas, ko se nekje barok izteka. Ne. Poslikave so seveda bistveno bolj skromne kot tisto, recimo, kar poznamo na Dornavi v Slovenski Bistrici v Brežicah, ampak zelo pomembne, ker iz tega obdobja, ne, se pravi, tam iz zadnje tretjine 18. stoletja, kaj podobnega v slovenskem prostoru, drugje nimamo ohranjeno. Nastane tudi povsem nova grajska kapela, ki jo postavijo na zasutem renesančnem obramnem jarku. No, poslikave to so pa mlajše šele iz 19. stoletja, potem iz časa po letu 1863, ko celo zadevo prevzame Mariborska škofija, ki se tik pred tem preseli svoj sedež iz Svetega Andraža na Koroškem. No, zelo pomemben detajl oziroma element dvorca so pa tudi stranske dvorane ob glavni slavnostni dvorani, ki so vse po vrsti poslikane, dekorativno poslikane in očitno je bila tu v teh dvoranah razstavljena ta znamenita galerija 130 slik, ki jo omenja več obiskovalcev dvorca in je tu nekje ostala do tega obdobja, ko je dvorec prišel v last škofije. Ne, se pravi, verjetno so to brandisi, potem, ko so dvorec prodali, odpeljali se seboj. No, ostale so te prazne kartuše na stenah za to ornamentalno slikarijo. In ta slikarija je bila odkrita v vseh pravzaprav prostorih, levo in desno od slavnostne dvorane v prvem nadstropju glavnega trakta, v dveh prostorih tudi zgledno obnovljena v zadnjih letih tik pred koncem te zadnje obnove. Večji problem kot ta predni trakt je z raziskovalnega vidika zadnji del dvorca. Ne vemo natančno pravzaprav, v kakšni obliki je ta zadnji del dvorca ostal, ki je nastal že, kot rečeno, v 16. stoletju. To je en poskus rekonstrukcije Petra Fistra, ki predvideva, da sta ta dva zadnja stolpa v 18. stoletju bila nadstropna, ampak pravzaprav nimamo nekih trdnih dokazov, ki bi res na to domnevo potrjevali. Vse upodobitve recimo iz 19. stoletja kažejo samo ta predni trakt, medtem ko zadnji del ni viden. Enako je recimo tudi potem z fotografijami tam na prvih razglednicah iz časa, tam okrog leta 1900, potem tudi s fotografijami iz časa med svetovnima vojnama, ki kažejo še recimo dvorec dokaj dobrem vzdrževalnem stanju, čeprav je že jasno, da nekje tisti baročni plišč postopno izginja. Ne. Recimo, začela je že v prvi polovici 20. stoletja, še pred drugo svetovno vojno, propadati streha. Ne. Celo zadevo so potem zamenjali in takrat že začnejo recimo izginjati ti značilni strešni zidki za strešnimi okni, ki so recimo v 18. stoletju dajali
celi zadevi tako zelo bogato razgibano obliko. No, to se potem stopnjuje še po drugi svetovni vojni, to je recimo ena fotografija z leta 50, še recimo dve strešni okni na srednjem delu obstajata, potem v 60-ih letih tudi že to izgine, ne? Tako da postopno se je cela ta razgibana baročna podoba nekje siromaši. No, k zadnjemu delu, ne, ki je zelo zanimiv tudi z vidika teh novejših raziskav, se kaže, da je zadnji del le obstal, ne, sicer je dobil neko podobo gospodarskega poslopja, dvorec je leta 1685 pogorel, verjetno za takrat zadnja stolpa znižali, ampak niso jo podrli, ne, znižali so očitno samo zgornji etaži. No, zadnji del z vsemi tremi zadnjimi trakti, z zadnjima stolpova, je pa ostal še tam vse do 50-ih let 20. stoletja. Ne. Ohranjenih sicer malo fotografij, ampak so dovolj zgovorne, da je mogoče to zelo dobro si pojasniti, kako je cela zadeva delovala. Zadnji del je pač že v 19. stoletju služil čisto gospodarskim namenom, kot hlev, kot tudi prostori upravnika te posesti. In tu ob ta jugozahodni stolp so očitno že v 18. stoletju prizidali in tak veliki, zelo spodno trajaščeni, reprezentativno oblikovan hlev za konje, za zelo tak, eno, elegantno obočno konstrukcijo. No, naslednja, recimo, faza, ne, v stavbnem razvoju tega dvorca se začne po drugi svetovni vojni, stavba je nacionalizirana in se spremeni v sedež kmetijskega posestva in tu se začne, bi rekel, nek tak boj med na eni strani varuhi kulturne dediščine in po drugi strani uporabniki dvorca, ki traja vse do danes. Ne, nekaj spomeniška služba seveda se že zgodaj zaveda, da je edina možnost, da se bo ta ogromen stavbni kompleks ohranil, da dobi neko funkcijo in zato je potem tudi leta 1959 soglaša z recimo to kompromisno rešitvijo, da se v zadnjem delu dvorca prizida sušilnica za hmelj, ta ogromen stolp. Ne. Takrat je na tem območju okrog dvorca nekje se aktivno gojilo hmelj, kar so sicer potem opustili. In ta sušilnica je bila pravzaprav kriva, da so nektere dele na zadnji strani dvorca prikrili, niti ne podrli, ampak jih nadzidali, opremili z novimi ometi in recimo, da je ta renesančen stolp, od katerega je popolnoma ohranjena klet, ohranjeno pritličje, da je bil zakrit in da pravzaprav se do pred nekaj leti nihče ni zavedal, da ta stolp tukaj sploh obstaja, ne? Enako recimo za to baročno konjušnico. Ne? No, te predelave se potem postopno nadaljujejo v 60-ih letih, sporedno pa spomeniška služba razmišlja o neki novi namembnosti stavbnega kompleksa in glavni preboj je narejen tam sredi 70-ih let, ko arhitektka, konzervatorka, zelo ugledna Nataša Štupar Šumi, naredi prvo tako celovito študijo po eni strani stavbnega razvoja tega dvorca, ne, ki prvič poudari tudi te renesančne sestavine, ki so bile nekje prekrite pod baročno preobleko, po drugi strani pa tudi naredi neko idejno zasnovo, kako bi bilo mogoče cel kompleks dvorca izkoristiti kot nek hotelski oziroma motelski objekt tik ob tej svoda glavni cesti od mejnega prehoda Šentil proti jugu. Ne? In ta projekt je tako pomemben, ker se mu do danes, pa če se mu hočemo ali pa nočemo, se mu pravzaprav ne moremo izogniti. Vsi nadaljni poskusi prenove tega kompleksa so izhajali iz tega projekta. No, ključno je tudi, da ohranja ta kompleks objektov, ki so nastali v sklopu stavb kmetijske zadruge in da pravzaprav dvorec širi proti jugu z nekimi novogradnjami za nek nov namen, ki naj zagotovijo, recimo, da bi to najbolj dragocen predn trakt preživel. No, žal, ta projekt v začetku ostane na papirju, ne,
dogaja se prav nasprotno, kot bi si takrat marsikdo želel, namesto recimo, da bi se te ključne sestavine tudi na začelni strani iz 16. stoletja ohranile, se dogaja to, da jih kmetijska zadruga postopno razkriva in ruši. Ne. To imamo recimo ta južni trakt iz 16. stoletja, ki je leta 75 že manjka polovica strehe, no okrog leta 1980 je porušen, vključno z recimo tistimi en meter debelimi kamnitimi zidovi z vsemi obvoki v notranjščini in tukaj nastane potem neka garaža za traktorje, ne, ki je v zadnjih letih spet odstranjena. No, naslednja, taka velika zadeva se dogaja tam okrog leta 1990, kot rečeno tovarna Lipa iz Ajdovščine pod po vzoru dvorca Zemono, v Vipavski dolini, ta stavbni kompleks odkupi, ne, oziroma ga dobi v uporabo in ga začne prenavljati po načrtih arhitekta Črtomira Mihlja. No, žal pa se dogaja tudi, da v tem času pravzaprav po eni strani sicer dobimo prenovljen sprednji trakt, ne, z recimo korektno restauriranimi poslikavami v slavnostni dvorani, no, po drugi strani se pa, kar je smešno oziroma hecno pravzaprav, nadaljuje rušitve na zadnji strani, spomeniška služba tukaj spet z seveda najboljšimi nameni, da bi prišlo do neke revitalizacije soglašja, da se še en del poruši in tako recimo okrog leta 1990 pade še ta renesančni vzhodni grajski trakt, ki ga nadomesti nov trakt, ki pa nikoli ni dokončan. Ne. Trakt, ki nastane na starih temeljih, ampak seveda o neki avtentičnosti tukaj težko govorimo, gre za tanke, opečne zidove, armirano betonske konstrukcije in tak naprej. In cela zadeva se potem ustavi z procesom denacionalizacije. Ta maketa, ne, ki sem jo takrat, ko je še bilo govora o tej celoviti prenovi, naredil leta 1996, ostane samo na kartonu. Ne. No, treba reči, da bolj mogoče kot sama grajska stavba je celovito prenovljen grajski park, ki spet dobi recimo to renesančno podobo z temi kvadratnimi polji. No, cel kompleks pa, to je fotografija z leta 2007, približno izgleda tako, spredaj ta baročni trakt na renesančni osnovi, potem novogradnja vzhodnega trakta na temeljih porušenega trakta 16. stoletja, popolnoma prezidan renesančni jugozahodni stolp, prezidan zahodni trakt in lopa za traktorje na lokaciji tega renesančnega južnega trakta, poleg tega pa sklop gospodarskih poslopij kmetijske zadruge na območju južno od dvorca, ne, ki nekje ločijo dvorec od potoka, ne, ki ga tak v neki enakomerni distanci na vzhodu in na jugu obdaja. No, zraven se ohrani neko starejše gospodarsko poslopje, ki je sicer nastalo takoj po drugi svetovni vojni, pravzaprav kot nadomestilo za gospodarsko poslopje, ki je bilo požgano med drugo svetovno vojno, ampak to poslopje je korektno v tem smislu, da nekje posnema to stavbno maso tega nekdanjega starejšega gospodarskega poslopja. No, po letu 2005 se pa začne neka nova zgodba, o kateri pa tukaj sam ne bi govoril, se pravi zgodba, ki je pravzaprav tudi bistven del današnje sedanjosti, tako mislim, da bo Eva bolj kompetenten zagovornik. Dobro, hvala lepa, Jurju. Tukaj smo zdaj videli, kako je potekal razvoj, pa tudi degradacija te grajske stavbe. Pa bi mogoče zdaj, kot je že Igor povedal Evo, da bi Eva povedala, kaj pa se zdaj dogaja s to stavbo. Tukaj z menoj je vodja območne enote Maribor, ki mi je dodelil to konzervatorsko čast leta 2007, da prevzamem tako zelo pomemben projekt nadaljne obnove in prenove dvorca Betnava. Bom poskušala biti čim krajša, se tudi ključne zadeve je možno strniti v teh zadnjih nekaj letih v bistvene
segmente, ki pa, katerih večji del pa zajemajo prav raziskovalna dela, predvsem analiza, celovita analiza prostora in eno celovito arheološko, celovit arheološki pregled ozemlja. Namreč leta 2007, ko je projekte vodil v glavnem prav osebno gospod ekonom Mirko Krašovec, tudi vodja močne enote, bil večkrat na teh sejah, smo se večkrat sestajali tako z njimi, torej z predstavniki Nadškofije, kot z izbranim projektantom prenove. To je bil biro Stirija iz Maribora, vodil je biro gospod arhitekt Ljubo Mišič. In tedaj so seveda strani investitorja in pa projektanta prihajali impulzi, kakšno vizijo uporabe tega ozemlja celotnega imajo v prihodnje. In ti impulzi so bili takšni, da so si predstavljali prav v tem južnem segmentu, ki je bil že, kot smo videli v predhodnem izvajanju, izjemno degradirani, da bi bili degradirani še bolj, oziroma dokončno vse so želeli veliko novogradnjo. Ne smemo pozabiti, v tem času je bil tukaj že sedež družbe T2, ki so ji želeli nameniti še dodatne kapacitete in pa seveda želeli so potem še dodatno hotelsko funkcijo in ostale turistične, bolj še športno-rekreativne smer namembnosti, kar je povzročilo potrebo po veliki dozidavi velikih kompleksov, ki so jih nanizali direktno na območje tega južnega segmenta renesančne zasnove, se pravi obeh južnih stolpov in južnega trakta. Na kar so ta prva faza pogajanja torej zajemala prepričevanje investitorja in projektanta, da pomaknemo to maso željene kapacitete nove pozidave nekoliko proti zahodu, se pravi nekje na območje tiste stavbe manjšega gospodarskega poslopja, medtem, da bi z namenom pravzaprav, da bi sprostili ta južni segment renesančne zasnove, zakaj vemo že, seveda na podlagi Igorjeve razlage, zato da bi bilo omogočeno bistveno, torej prva faza zelo natančne in zelo celovite študije raziskave tega območja. To se je zgodilo, na tem mestu je potrebno poudariti, da je Nadškofija vse skozi popolnoma sledila našim navodilom, kar se tiče te faze raziskovale. Treba je vedeti, da je v tej fazi bilo potrebno naročiti celovit posnetek območja, mislim in samega dvorca in vseh stavb, ki so na tem območju, kar je zajemalo tudi kar nekaj mesečno delo strokovno arhitekturnega posnetka. Ko je bil posnetek narejen, je moral izbrani projektant v ta posnetek vrisovati pač vse to, kar so oni želeli, pač te nove kapacitete, na podlagi tudi našega pogojevanja, neposredno preko teh grafičnih podlag. Ker brez teh grafičnih podlag se ne bi dalo pogovarjati. Zdaj, ko je bil posnetek narejen, je bilo potrebno za to, da so bile raziskave možne odstraniti vse te nesrečne stavbe, ki je bilo kar veliko, če se spomnimo na sušilnico za hmelj, pravzaprav stolpnico sušilnice. Skratka, to so bila velika pripravljalna dela, da smo mi prišli do faze, ko so ta rušitvena dela se končala, da smo prišli do faze, da so lahko sploh nastopili arheologi za svojo ekipo, na kar se je zgodba začela tudi vedno bolj intenzivirati v smislu raziskovalnih odkriti. Potrdile so se vse te domneve, ki so bile danes že tudi obrazložene. Se pravi, odkrili smo, da je jugozahodni stolp ohranjen, seveda govorim o etažah do pritlične, potem dejansko južni trakt je ohranjen in pa jugovzhodni stolp na srečo, tako da dejansko, ker ta odkritja, te raziskave arheološke so pa pogojevale tudi naša izhodišča, kako pogojevati projektantu nadaljnje projektiranje rabe tega območja. Tako da v bistvu smo morali z roko v roki delati, tako ko smo dobili izsledke, smo že dajali naprej, seveda vse na podlagi teh
posnetkov, zato so arhitekturni posnetki so izjemno pomembni, so se tu izkazali, ker so se na njih potem tudi seveda teh programih računalniških kar direktno navezali tudi arheologi in vse skupaj celotno območje se je v en projekt razvilo, ki ga je neposredno arhitekt uporabljal za svoje podlage in da smo jih mi imeli potem za pogajanja z uporabnikom, ta pogajanja so bila zelo naporna, zelo... Šep, mislim, da se bo tudi nasmehnil ob tem, zelo časovno so nam zavzela zelo veliko službenega časa. Se pravi, ko smo pa to nekako uskladili vse te raziskave, torej vse, tudi vse te izsledke, se pravi, da strnem renesančni južni segment z južnim traktom in južnim zahodnim in vzhodnim stolpom so bili dejansko odkriti v dovolj veliki masi, da se jih je dalo tudi, kar se tiče statikovega poročila, nadzidovati, utrditi, nadzidovati v primernem konceptu na podlagi Nataše Štupar, njene zaslove, Nataše Štupar, Štupar Šumi, seveda in na podlagi novih zahtev, novih projektov in želja uporabnika, na kar smo tudi v to pletli koncept ponovne prezentacije renesančnega jarka, ki je dejansko obdajal celotno območje. No, kot sem pa omenila, tudi potem vsa ta novogradnja, ki je pa bila nujna, mislim, nujno smo morali dovoliti sicer v tako velike investicije, v raziskovalne namene in pa tudi siceršnje ne bi niti investitor seveda šel brez tega pogoja, tako da potem je nastavilo še prilagajanje v prostorskih aktih, prilagajanje teh čist prostorskih preverb, do katere etaže, to so delali tudi video vizualizacije, do katere etaže sme segati ta novogradnja na zahodu. Skratka, vse to območje se je prečistilo, izluščila se je na ob jugozahodnem stolpu konjušnica, pozno baročna, se je tudi sanacija pričela celotnega območja, po teh, se pravi, faza analize arhitekturne, na to arheoloških raziskav na podlagi tega projektiranja in seveda potem že faza izgradnje, no, na kar se je zgodilo, to se je dogajalo vse med leti 2007-2010, no naenkrat pa, kot vam je iz medijev in sicer poznana situacija, je prišlo do finančnega zloma Nadškofije, kar je potegnilo za seboj seveda opustitev nadaljnih gradbeno-sanacijskih del in propad se je pravzaprav rapidno nadaljeval. Zakaj? Zato, ker dejansko so bile te ranljive strukture, ki smo jih izkopali, razkrite in v tistem trenutku, ko bi jih bilo treba primerno zavarovati, mi smo neštetokrat pisali natančna navodila, kako za folijo, kako za ne vem kakšnimi, mogoče tudi cenejšimi variantami zavarovati te čudovite kamnite strukture zidov iz renesanse. Žal tudi do tega ni prišlo in tako, da sedaj tudi konjušnica tako rapidno propada, ker streha je bila sneta, bila je sicer še leta 2010 so zadnja dela potekala, 2011 smo še imeli, potem, ko že več ni bilo sodelovanja z Vegradom, eno varianto, da bi granit iz Bistrice podzel nujna sanacijska dela, nujna vzdrževana dela pred propadom, žal tudi potem granit, neslavno propadov in tako je prišlo do te faze, da so 2012, ko naj bi v času EPK-ja Betnava blestela v svoji funkciji prireditveni, seveda žal je tedaj prišlo do požara tega glavnega trakta, renesanca, mislim, že baročnega, prenovljenega. 2013 potem Nadškofija oziroma Betnava d.o. tedaj prevzamejo stavbno pravico oziroma imetniki stavbne pravice postanejo trije mladi podjetniki, ki pač si nadejajo, da bodo revitalizirali to območje v smislu privabljanja tujega kapitala, ampak v smislu tudi celovite uporabe tega območja strani enega uporabnika. Se pravi, ne da bi šlo to za razdrobljenje območja pa razprodajo zemljišče, v smislu se na srečo in tudi mi ne bi tega dovolili. Skratka, in zdaj, nažalost, od tedaj se tudi območje ne vzdržuje, žlebovi so, žal, jih ni več. Tako da,
to je pa zdaj ta žalostni trenutek, ker moram kar tako drastično prekiniti moje izvajanje, da še bolj mogoče poudarim to grozo, kako se v trenutku vse končalo in zdaj smo tukaj. Hvala lepa, Eva. Ja, vidimo, da je stanje, kot kaže, alarmantno. Gospod Steinbacher, bi vi še kaj dozali, kar se tiče tega. Vaš spomin, najbrž vse je še dlje, ker ste verjetno dlje na tem projektu bili, kako bi biti te zelo. Ja, pravzaprav smo skupaj začeli ta projekt. Zdaj seveda gledamo z današnjega zornega kota, sem malo mislim, sem presenečen, koliko stvari smo mi takrat uspeli realizirati, ker takrat so bili nori gradbeni časi. Zdaj, takrat so bili gradbeniki v takšni vse stočni euforiji. Ona mora nešto, kar je že Eva povedala, sicer ne vem, kako nam je to ratalo, ampak onda le smo našli v gospodu Krašecu, ne gre na današnje stanje, pa kako se je zadeva razpletla, sogovornika, ki je znal prisluhniti našim strokovnim argumentom. Čeprav se da sem jaz, ko sem se pojavil v teh krogih, ne, bil zelo skeptičen, da nam bo to zadeva uspelo, ampak očitno ne uspelo, kajti šlo je za primer, ki smo resnično lahko upravili vse temeljite raziskave in, kot je bilo rečeno že posnetke, da smo pravzaprav imeli dovolj osnove za to, da smo se lahko odločali. Res pa je, da je bilo to pogajanje z njimi izjemno mukotrpno. Namreč na vsakem sestanku je prišel gospod Kraševec z novim investitorjem, ki so da me nove zahteve. Ne? Tako da pravzaprav smo enkrat že rekli, zdaj pa konec, zdaj pa več ne bomo hoditi na to usklajevanje, ker nikamo se ne premakne. Vsakokrat pridejo novi investitorji, ki so finančno imeli svoje zahteve. Gospod Krašec je očitno zahtev od njih dobiti več denarja, ko so oni pripravljeni, in se je zgodilo pa čez 14 dni, pa čez mesec ponovila z novimi investitorji. Ne? Tako da res ure in ure smo prebili, tako da pravzaprav arhitekt je že na koncu obupal, ne, več ni bilo kaj ne naredi, ker so se te stvari tako spreminjale. Treba reči to, da seveda celotno moče ni zavarovano samo kot ta dvorec, ne, ampak seveda tudi še vsa parkovna površina v širšem kontekstu in pa seveda arheologija. In seveda tudi tam so bile že neke želje, da bi tiste površine tam, ki so še bile ravne pozidali, da bi seveda tudi tam dobili denar za sofinanciranje te obnove. Pa v golf igrišče je bilo govora, ne, tudi cel ta aspekt. Potem so imeli velike težave, to, kar je Eva že tudi nakazala na primeru tega gospodarske postote, ker seveda so hoteli v ta objekt nadstandardnih dimenzij postaviti vse tisto oziroma umestiti ta prostor, ta objekt, kar bi tukaj ne bi šlo skozi. Tako da smo tisto drugo fazo tudi kar strahom pričakovali, ampak stvar se pač potem ni tako razvijala. Tako da z tega stališča seveda je treba reči, da smo tukaj imeli te možnosti, seveda res, da smo morali biti konkretni in argumentirani sogovorniki, da seveda so bile vse arheološke raziskave te stvari narejene in da smo tudi gospoda Krašeca prepričali, da je seveda v tem objektu znotraj načrtoval celo arheološki muzej, kar je se vse prikaz poštele, vsega tega območja tukaj, ki je, in seveda je znal prisluhniti tudi temu, kaj smo pač zapravo mi želeli, da dobi neko dodatno vsebino v ta prostor. Seveda, jaz se spomnim kasneje, da seveda, ko je prišlo do tega, da se je že pojavila ta blokada, ne, da seveda smo od medijev zvedeli, da poskušajo nekateri hipoteko ali pa kar odstraniti določene elemente, se pravi recimo za neljust, tako naprej, da bi to odpeljali, da bi tudi bili nekaj denar nazaj za tisto, kar pačni bilo poravnano. Takrat smo seveda še več zaslutili, da se pravzaprav nekaj dogaja, ker mi za financi nismo imeli ničesar. Seveda, situacija zdaj, ki je pa katastrofalna. Se pravi, na predmestne Maribora, jaz se tu vsako jutro mino peljam, ampak zdaj se vozi po temi, ker se tako zgodno se ne vidi. Ampak dejansko gre za en prostor, ki seveda ga mi poskušamo skozi ta varstveni režim pa vsemi drugimi zadevami braniti. Zdaj pa smo priča temu, da bo ta papeška cesta, ne, ki gre tam mimo, ne, ki je črnogradnja, bo predmet debate, tam je tudi še kolegica z ministrstva, ki DPN vodi, ne, debate o mešanju prostoru, voznice. Maribor namreč nujno rabi južno voznico in tu mimo nekaj mora iti. Ne. Ampak glede na to, da je to spomenik državnega pomena že od leta 1999, pa je to bilo moče zavarovano že leta 1992, zato je varstveni režim se ni spremenil. Seveda smo zdaj mi mislim, prišli do tega, da so kmetici vmesne kot glavni branilci prostora tistega, ki se ima status nepozidano stavno zemljišče, ne, vmes pogoje tekme spremenili, ne, in zdaj siljujejo, da bi seveda to cesto postavili malo bliže tej obvoznici Črnogradnje, ne, kar v končni fazi pomeni, da se lahko hitro zgodi, da bo kar ta obstoječa obvoznica postala kar južna obvoznica in seveda nam bo presekala pravzaprav to varovano območje in to, kar je prej Igor povedal, ne, gre seveda za en dvorec v ravnini, ki seveda rabi ogromno površino okoli, ne, da prije do izraza. Zaenkrat smo to uspeli držati. Vprašanje pa je, glede na vse razmere, ne, če bomo, mislim, mi bo se tudi do konca, ne, ampak kaj se lahko zgodi, ko bo nekdo više od nas pač eno kljukico dal in bo se zadeva v prostoru spremenila. Tako da seveda ni ne strahom, recimo, ampak z enim takim
neoptimizmom pričakujemo, ne, ker če se zgodba zapelje v nepravo smer, potem lahko postane kar, kot bi temu rekli, vzorčen primer, da se pa zadeve lahko urejejo tudi drugače. Jaz ne vem, teh fantov ne poznam, Eva je želila, ne, ampak mislim, da je to malo večji zalogaj, kot pa da se zbere družina treh mladih, nekaj pač neko firmo registrira in se posluša voti takega posla. Tu so bili celo neki švicarski investitori, bili so neki, ne vem kdo vse je, so tu kol vodi, ki jih je Krašec prepeljal iz cele Evrope, ne. Tudi gospod Podreka je bil, ampak ko je Podreka postavil cifro, drugač drugič ni bil vabena se stane, se pravi, to je v tej smeri vse skupaj. Ne. V glavnem, ogromno poizkusov, ne, ampak nismo uspeli vse te stvari spraviti v obstoječi objekt, tako da nam je pravzaprav škoda, da do tega prišlo. Ne. Ampak žal mi na to niso imeli vpliva, ampak do takrat, ko je to teklo, je več ali manj kazalo, da bomo to obetnalo vendar ne pripeljali do konca, do nekega primera, kako se da recimo tudi z takšnimi sogovorniki, ki so na drugi strani, ki imajo pač svoje poglede in seveda svoje velike ambicije, ne, ki so bile skregane z ranjim časom, pa tudi z njihovim poslovnim poslanstvom, ampak tudi vsega smo uspeli do tistega trenutka te stvari spraviti. Zdaj pa pravzaprav do objekta ne moramo priti, moramo iskati vse vzvode, kdo je pravzaprav, zdaj sem prišel teh kontaktov, da si sploh lahko pogledamo, kaj se zvode tega kompleksa dogaja, ker je zagrajeno, ni dostopno, tako da pravzaprav spomenik, ne, katerega svoj čas tudi država. Država je še vložila v sofinancirala tudi obnovo teh postikav še v tem času. Ne. Se pravi, da to več ni na ogled javnosti, tako da seveda tu je pa potem pa tudi neka druga odgovornost, pa neki drugi kreti bi morali biti izvedeni. Če se lahko samo še nakratko navežem, jaz sem se zdaj srečala s temi mladimi podjetniki, ki so imetniki stavbne pravice, to je začasna zadeva, se pravi, za, mislim, da za dobo 25 let. Zdaj, vprašanje je, koliko so njihovi nameni, če ne bom rekla, da ne bom rekla ravno dobronamerni, dobronamerni morda še so, koliko so morda preveč idealistični, jaz želim, da bi jim to uspelo, ampak na vsak način oni nimajo tudi pravzaprav ničesar zgubiti, ker dejanski lastnik, ki se za njimi skriva, tu gre za verjetno neke čisto pravne zalogaje, takšne medvrstične, se pravi, oni dejanski imetniki tega območja še vedno niso. Mi ne želimo zaostrovati se prijavljenjem inšpektoratu zadeve, kar bi že zdavnaj morali narediti, glede na to, da se zanemarja območje, kot smo že prej omenjali, da so žlebov več ni in to lahko ena huda zima, kakršna je prav letošnja, zelo veliko škoduje v objektu. Nekaj je že tudi zamakalo, so pokazali, da so sicer sanirali tiste najnujnejše manjkojoče strešnike, ampak žal, vprašanje je, če bomo inšpektoratu prijavili zadevo, kaj se bo dejansko zgodilo, oziroma kdo bo tisti krivec, ali ti imetniki stavbne pravice, ali nadškofija, ki pa dejansko je, de jure je lastnik, de facto pa so lastniki, če se ne moče, banke, upniki. Ne. Sam na kratko še sem prej pozabila omeniti, te raziskave arheološke so prinesle veliko, veliko drobnih najdb. Tudi smo našli nekatere večje kose, dva nagrobnikov, potem renesančne pečnice, zelo kvalitetne, ki jih ima seveda tako, kot je to pač po pravilniku oziroma po zakonodaji izvajalec arheoloških del, ki kolikor vem tudi ni bil plačan strani nadškofije, čeprav ste videli, kakšno je zelo daje to bil. To je bil PVP iz Slovenske Bistrice, Primož Predan. Potem se pravi, vse te najdbe naj bi, ker prej me šef na to tudi spomnil, ko je omenil ta arheološki muzej lokalni, da bi se te najdbe potem zbrali v tem predvidenem arheološkem muzeju, žal pa pač potrebno. Še magister Zupan, vi, kakor jaz vem, sicer zbednavo, ki ste neposredno odvarjali, pa pač pa poznate dobro situacijo tudi v svojem članku. Gradovi kot duhovna dediščina Slovenije v 20. stoletju ste omenjali precej kritično. Mislim, dogajanje okrog tega, kako pa vi z ministrstva gledate oziroma kako komentirate vse skupaj? No, žal je ven znalo, jaz sem se z Betnavo precej ukvarjal 15 let nazaj. Takrat, ko je večina javnosti pozabljala na vse tisto, kar je izjemno kolega Igor razložil, takrat je bila na tapeti denacionalizacije Betnave, ki ima neke širše korenine. Ne. Jaz sem se takrat eno kronologijo naredil, ki ni obsegala samo tistega prvega požara iz 17. stoletja, ampak tudi naslednjega, ko je kasnejši heroj Grajf Rudi zažgal
sednik Betnave prednje šel v partizane in to zaradi tega, ker so že takoj aprila 41. leta Nemci nacionalizirali Betnavo. Zakaj? Zato, ker Betnava je bila povezana z Mariborsko škofijo, ki jim je bila s Slomškom, ki je zelo vezana na samo Betnavo, trn v peti. Ker je tudi kot neka slovenska inštitucija bila na udaru, ker veste, da so Nemci takoj ne samo učitelji, ampak tudi duhovnike štajerskega konca izgnali. No in z dvorcem, ki je bil predan tako imenovani domovinski zvezi, danes bi temu rekel v Avstriji Heimatdienstu, so gospodarili do maja 45, ko so najprej prišli v to stavbo Rusi, ruska vojska. Za njimi prišla jugoslovanska vojska, veste, vojske se zelo spoštljivo prekovajih obnašajo do dvorcev, saj pri nas. In potem oktobra 45 je formalno škofija dobila dvorec nazaj. In so ga potem nacionalizirali nekaj let kasneje, leta 50. Ne, zakaj je to važno? Zaradi tega, ker ko se je začel mnogo kasneje postopek denacionalizacije, so posamezniki, po moje s figo v žep, pričali, da so dobili takrat, saj škofija, dvorec nazaj intakten. Intakten po vseh tistih vojnah, vojskah in požarih in tako naprej. In najprej bil potem kot lastnik določen Olo Maribor, in to je jasno, med 50 in 56 se potem različne funkcije dobijo, in šele aprila 56 pride to, kar se dogaja pogosto v Sloveniji, v roke takratnega kmetijskega gospodarstva, Radvanje, kako se je že imenovalo, kar se je Maribor. In to je tisto moje že skoraj retorično vprašanje, ki ga vedno postavljam, da se gradove pretirano obravnava samo kot zgodovinske objekte z nekimi likovnimi prvinami. Vsi pa pozabljamo, da so bili v bistvu gradovi vrh neke, se včasih rekel, družbene nadstavbe ali vrh neke ekonomije feudalne in da so živeli od rent, od polij, od vinogradov, od gozdov, upam, da se tako dogaja kot zdaj, in obenem od tega, ker zdaj kdo ve, kdo dobi, se pravi od cestnin, mostnin in še kogar, ko je podobno. In po vojni smo jih pač itak, kolikor jih še ostali med obema vojnama, dodelili različnim kmetijskim zadrugam in potem se dogaja točno tisto, kar je Igor prej omenil, samo še bolj kruto, ne, da so skladišče v teh prostorih umetna gnojila, da je večkrat namakan in ne samo enkrat, ampak zabeležimo dva večja požara v dvorcu Betnava. In na drugi strani ne poudarimo, da mi se o tem dvorcu sploh ne bi mogli več pogovarjati, če ne bi bilo naših žal že pokojnih kolegov od dr. Naceta Šumija do dr. Sergeja Vrišarja in predvsem tudi Dreje Volavškove, ki so najprej s pisanjem o tem pomembnosti teh dvorcev, o pisanju pomena štajerskega baroka, potem pa s uradnimi formalnostmi, ki jih velikrat pozabljamo, od leta 1964 naprej skrbijo za nek formalen status in istočasno tudi neformalno, ne sem Nataša Šumija, ampak cela serija štajerskih konzervatorjev in restauratorjev, skušali znotraj nekih političnih, ne najbolj simpatičnih okvirov, skrbeti za to, da bi se grad ali dvorec kaj bolj natančno rešil. Če je kdo videl fotografije dvorca Betnava leta 1878 po drugem požaru, ve, da je bila situacija enako tragična, kot takrat recimo usporedno v Vravnem polju in še kje, to izgleda kot črna kuhna. In potem se začne tist, lahko rečemo, prvo politično mešetarjenje med cerkvijo Mariborsko, med občino Maribor in kasneje vmešano državo. In
vedno nastrada seveda dolgo plačevac, sporedna ali kolateralna škoda, kot se zdaj temu reče, je vedno tudi spomeniška služba, ki je potem jasno več ali manj edina na tapeti, ker ko zložiš neko kronologijo, skupaj se ti neki datumi čudno poklopijo. Ne? In če spustimo tist, kako so se z desetinami dopisov, že pred srečkom Steinbacherjem, Andreja Volavškova, kasneje Janez Mikuš, obračali vse mogoče oblasti, da bi reševali dvorec, ne, ker tam niso hoteli ti knjižničari več knjig skladiščati, ker se jih ni da, ker je toliko zamakar. Smo rekli, zadnja stvar so bili, bila umetna gnojila in lahko si zamišljate, kaj bo tudi s temelji. No in potem prenesel 85. leta lastninsko pravico na občino Maribor Tabor, se pravi tudi kmetijske zadruge so se umaknile. In potem se začne razgovarjati s tovarno pohištvo Lipa iz Ajdovščine, ki je še ena od žrtev, zlasti tisti njeni delavci. Kajti v usporednem času se mestna občina Maribor pogaja s škofijo mariborsko in sklene zelo protokol, da se odpove vsem kasnejšim lastninskim zahtevam za to, da dobi odškodnino za teološko knjižnico, neka stanovanja za duhovnike in okrog 20 milijonov takratnih dinarjev, pri tem, da je bila skupna cena, ki jo je tovarna Lipa plačala za ta dvorc, 46.591.841. In potem se osamosvojimo in pod nadzorom moralnega teologa Štuheca se na določene zadeve pozabi. Potem se pa spomnijo v škofiji, da je tukaj en zanimiv dvorc, ki je bil nekoč v njihovi lastnini. V umestnem času pa Lipa iz Ajdovščine z arhitekti že omenjenimi zlasti s Črtom Miheljem, tako nekoč na novo pozida ta dvorec, ker so morali na novo delati vse. Od gnilih temeljev, ne, ker to, če kdo ne ve, gre lahko že gledati študije od Mihelja, ki obstaja, pa se z njim posvetuje, kjer so seveda uporabljali takrat najboljše, najdražje materiale, na novo so sklesali kompletno stopnišče, pri kamnoseku na Gorenjskem, in dovolj korektno, ne, znotraj tistega znanja, ki je tam bilo, restaurirali glavno dvorano, uredili razstavni salon in imeli poročno dvorano za štajerski del. Zatem pa se pojavi, kot je bilo rečeno, denacionalizacijski zahtevek in vsi smo se strinjali, tudi pisno obstajajo dokumenti, ki sem jih jaz pripravil takrat za upravo za kulturno dediščino, da je škofija upravičena do odškodnine za odvzeto lastnino. Sporedno so šli pa na takratno vlado Republike Slovenije, dopisi, da stroka nasprotuje vračanju dvorca v naravi, ker mora ostati kot celota, ker je to edina možnost ureditve nekega južnega Mariborskega parka. In lahko si mislite, da takrat ni bilo to lahko, ker to je bilo nekaj mesecev pred obiskom papeža. Mi smo pritiskali na kulturnega ministra, pa na upravo za kulturno dediščino. Mi smo mi dobivali dopise takratnega predsednika dr. Drnovška, pa podpredsednika vlade Marjana Potobnika in tako naprej. Počeš, kaj se zdaj zmišljuje, neka spomeniška služba in gor in dol. In seveda, kot je v pravni državi, je takrat lahko višja oblast odločila drugače, kot je predlagala strokovna služba. In po takih in drugačnih peripetijah je potem leta 2000 Mariborska škofija, znenad škofija, dobila dvorec v naravi. Vmes se dogaja še nekaj, to hranijo naši časopisi od družine, dele, mladine. Sem se takrat narekovali dopisoval z dr. Štuhecem pa dr. Stresom, ker sem jasno in glasno napisal, da je bila država ogoljufana, ker so napačno računali tako imenovano vrednost dvorca, ki so ga računali z te končne vrednosti takrat praktično prenovljenega trakta, nazaj na prvotno vrednost in ne, kot bi moralo od prvotne vrednosti leta 50, na vrednost
leta 1999 in v časopisu je bil takrat zapisan podatek, da se vrednost povečala za več kot tretjino, se pravi, bi morala škofija vračati del denarja. In tega podatka ni nihče do danes, ne uradno, ne med pravniki, ne med ekonomisti, ne iz škofije, nadškofije, ne drugoj drug zanikov. Takratno vrednost sem jaz preračunal na ceno avtomobila v polo, šlo je za 54 avtomobila v polo. In zgodbe še ni bilo konec, ker ko se je dvorec vrnil, je takoj Mariborska škofija vložila zahtevek za odškodnino zaradi neuporabe dvorca, zaradi dolgega denacionalizacijskega procesa, nekaj to, pa so ga tudi sami zavlačevali ali ne. In zahtevali so milijon in pol nekaj večje odškodnine zaradi neuporabe dvorca, ki je seveda bil vmes že prodan in prenovljen stranke. Pa ta proces se je kot sodni proces vlekel do leta 10. V vmesnem času so predali lastnino Betnave, ne vem kako, ker so tukaj neke uradne predkupne pravice, pa vračanje vloženih sredstv in tako naprej, šestim revnim duhovnikom, vzeli na to 2 milijona kredita, 2 milijona evrov tokrat, ne, ker smo že zapustili dinarje in tolarje, dodatno na to vzeli zaradi lažnih situacij, kot veste, 1 700 000 evrov evropskih sredstev, ki so jih potem vrnili, ker so vrnili kredita, ali ne, o tem nihče ne govori. In potem so bili postopoma do 20. decembra leta 13 4 ljudje že obsojeni. Zadnji, Mirko Kraševec, ki še ni pravnomočen, ampak ostali so vsi priznali, da so goljufali državo in še koga drugega. Nihče v Sloveniji se ni vprašal, kaj je s tistimi sredstvi odškodnine, ki jih sodišče dosodilo zaradi neuporabe Betnave. Na srečo so ta sredstva bila sicer manjša, 93 000 evrov, z zamudnimi obrestmi. In ne glede na pravnost vseh teh poslov, se sprašujem, je to bilo moralno ali nemoralno. Kaže pa Betnava tisto dejansko tragično stanje, ne, ki se veliko praktično od leta 45, vsak, ki prevzame lastnino nad nekim dvorcem ali gradom, ga skuša zeksploatirati ne samo do konca, ampak še posthumno. In potem, ko je dvorec zdegradiran, kako tragičnega se z njim že dogaja, skuša poriniti to preostalo na grbo spomeniške službe ali pa kulture. In to je tisto tudi večno vprašanje. Kultura, nekaj to je to občinska ali državna, že zdaj le vzdržuje v Sloveniji z muzeji, knjižnicami, arhivi, če zaokrožimo, okrog 50 dvorcev, 2 turizem, ki so pa rente za vse ostalo, je pa vprašanje, ki nikoli ne dobi odgovora. In tudi država ni idealen lastnik. Kaže se, da edino pravo rešitev kaže, grobo rečeno, veš, kot tist PPP, ne, public private partnershipi, usporedno s tistem, kar dela ravno spoštovani kolega Preinfalk, v nadaljevanju tiste ideje, ki jo je Vesna Bučič sprožila, da je treba pri vsakem gradu ali dvorcu najprej narediti celostno študijo z vseh vidikov, prostorskega, krajinskega, zgodovinskega, umetnostnega, do detajlov pohištva in da se potem lahko strpno v neki povezavi posamezne objekte rešuje. Kar kaže v primeri Brda, Strmola, Snežnika, žal do zadnjega požleda, ne, ker bo verjetno park spet uničen in še nekaj podobnih, da vse drugo je pa samo
ali prepričevanje prepričanih, kot je takala okrogla miza, ali pa neka igrica, kjer stroka vedno podleže takim ali pa drugačnim politikom. Ker v vseh teh dogodkih od leta 1999 so bile v Mariboru in v Sloveniji vpletene vlade čisto v sodbo. In različni predsedniki vlad, različni ministri, tako da vsak nosi svoj del teže. In spomnim se ga redkih razgovorov, ko me je na zagovor takrat ministr Škoč poklical, pa rekel, kaj se ta stroka zmišljuje, vsakeč ima ena druga mnenja. Sem pokazal papirje, sem rekel, stroka ima že od 60-ih let skozi eno in enako mnenje, samo vi politiki jih vsakeč prilagajate in namihniti teh vaših odločitev ne sporočate, tako da se moramo mi post testom vedno prilagajati nekim stanjem, kot je Eva razlagala, idejam takih in drugačnih rešiteljev, vse, če karikiram na koncu, se pa zreduciram na tisto, da smo žal med prvimi spomeniki v Sloveniji v register dediščine, malo to tudi abeceda pomagala, upesali dvorec Betnava pod številko 13. Ne? Danes smo pri nekaj čez 30 tisoč enotah, pa Betnavi ne kaže najbolje in seveda tukaj niso najbolj tragične zadeve žlebovi, tiste bili še z nami popraviti, ampak tisto, kar rešuje kolegica Helena, ne, kako se s cestami, železnicami, daljnovodi in še s čemrkoli, kdorkoli lahko približa preko na milimeter dvorcem in njihovim parkovnim površinam, ki so pljuča mest in do danes mi noben župan Sovič in njegovi nasledniki iz Maribora niso odgovorili, kakšen namen ima Maribor z rešitvijo parkovnih površin v Betnavi. Če pa greste tja, pa lahko, če ni tako le zime, preizkuste neke adrenalinske parke ali pa kaj podobnega, ali pa dirkate po tisti črni stezi, ki je bila za papeža speljana. Žal pa je tukaj bil zlorabljen tudi sam Martin Slomšek, ker med raznimi floskulami, ki so se v časopisih pojavljale, je bila tudi ta, da se je Anton Martin Slomšek želel odkupiti Betnavo. Betnavo so kupovali slabo leto po Slomškovi smrti, osnovno vzrok je bilo pa neko dedovanje nekega jezuitskega premoženja, slučajno ni imel nobene zveze to s Slomškom, ki ni bil škof za dvorca, ampak škof, ki se je ukvarjal z tiskom knjig za mladino in je pridigal podobno kot Bara Gabel Revščina, kot to, da se morajo nekateri taki in drugačni imenitniki usest v dvorec. To je pa še ena plat te medalje. Ne? Zdaj, mi žal imamo neke finance, ki so praktično se vrtele pri parku gradu do leta 2007, pri dvorcu Betnava pa do leta 2011, ko smo zadnjič z državnega denarja, mi za to zaslugam pa davkoplačevalci, plačevali restauriranje posameznih poslikav. Je pa, kot vidite, to velikrat Sizifovo delo, da država dvakrat, trikrat plačuje iste stvari, ne jih hvaležen. Kakšna je pa situacija, je pa Eva že povedala, jaz dvomim, da neki ambiciozni mladeniči, ki so dali 10 tisoč evrov za stavbno pravico, da se zavedajo, s kakšnim premoženjem upravljajo. Predvsem, ne vem, tudi če se zavedajo, nimajo kaj veliko izgubiti, ker niso dejanski lastniki, ampak sami imetniki stavbne pravice, kar jih pa, ne vem, to bo treba še preučiti, ker mi seveda nismo pravne stroke, koliko jih to obvezuje za dejansko vzdrževanje celotnega območja v tej situaciji? Žal ni, kot sem povedal na začetku, tukaj nobenega od teh iz Mariborske škofije, ne gospoda Zemljiča, ki je bil sprva pripravljen pit. Ampak, da nas ne bo čas prihitel, me zanima, kakšna je pa zdaj
prihodnost, oziroma kakšna je rešitev, se vidi kakšna luč na koncu tunela, oziroma gospod Količnik mi je v vsakem mailu napisal, da naš škofija ne bo več dolgo lastnik, kdo bo, se ne ve, in da vse upe polagajo zdaj v te tri mladeniče. Mogoče, glede na to, da smo videli, v kakšnem stanju je zdaj, kakšni so recimo naslednji koraki, ali sploh so možni kakšni koraki. Najprej se bomo poskušali dogovoriti s temi mladeniči, kolikšen je njihov delež te odgovornosti, ker dejansko je v njihovem interesu, zato mislim, da bom od njih iz prve roke izvedla. Torej, ugotoviti, kaj vse je narobe, vse to približno že vemo, kaj so tisti kritični momenti na samem območju dvorca, te pozidave, da se nujna sanacijska dela podzamejo, na katera opozarjamo že dejansko od leta 2011 in so samo še, stanje se samo še rapidno seveda slabša. Ker seveda res, tako kot je Gojko rekel, seveda niso žlebovi edini problem, prostor je največji problem, o tem tudi največ diskutiramo trenutno. Ker so tudi ti apetiti potem, kako si predstavljajo potem z pomočjo tujih vlaganj to območje, pa čeprav bi šlo za enega vlagatelja, ne za celovito izrabo prostora, ampak seveda tudi pod tem pogojem, da bo tisti, ki bo vložil ta sredstva v celovito prenovo tega območja, reorganizacijo območja, verjetno imajo apetite potem, da na nekaterih segmentih se kakšne pozidave loti. In domnevam, da verjetno tam, kjer je dvorec najbolj izpostavljen, smeri juga, smeri vpadnic, da je bo tam pozidava najbolj dišala, tam, kjer pa dejansko najbolj ugroziš pogled na to območje. No, da se vrnem, najprej vam poskušala pri njih izvedeti, kaj se da narediti, v smislu, kolikšne imajo oni finančne možnosti za nujno sanacijo in če ne, zakaj, potem bomo pritisnili nazaj na nadškofijo, ki dejansko vse skriva za temi imetniki stavbne pravice. In bo potrebno, pač takoj po tej fazi, če ne bomo uspešni, narediti prijavo na inšpektorat za kulturno dediščino, oziroma srečko verjetno tudi na gradbeni inšpektorat, ne? Sporedno s tem pa... Ja, tu imamo zelo zapletene situacijo, namreč z več zornih kotov, ne? To, kar je že Gojko prepovedal, se pravi, zdaj dvorec ostal sredi široke ravnice, recimo, ne? Katerih zemljišč, več ali manj, po mojem, je lastnik sklad stavni zemljišč, oziroma, no, pa državni sklad. Skladstvo je glavno kmetijski zemljišče, ne? Se pravi, da dvorec pravzaprav, pa kdo so njegovi lastniki, od tega ni bilo nič. Drugo, ne vemo, ali je po mojem na tem dvorcu hipoteka. Ne? Se pravi, v skladu za zakon je vsak lastnik dolžan skrbeti za kulturni spomenik, ne? V skladu za svojimi finančnimi zmožnostmi. Če bi temu tako gledali, ne? Hipoteko so pisale banke, ne? Bi rekli, banke imajo denar, da bi to lahko naredili. Zdaj pa še neče ima interes. Ne? Če niso gor samo zavrali svojega premoženja oziroma svojega vložka v to, kaj so pač v škofiji dali. Sedaj potem naslednji problem je pa seveda naš inšpektorat. Ne? Namreč inšpektorat za kulturne medije, mi imamo štiri take neuspešne primere, ki seveda ima po zakonu možnost, da naloži, ne, nujna zdrževalna in sanacijska dela pristojnemu zavodu. To je pa Zavod za varstvo kulturne dediščine Slovenije, ki seveda denarja za te namene nima. Ne? Potem seveda mi to prepošljamo ministrstvo, ki seveda za te namene prav tako nima denarja. Seveda krog je tukaj sklenjen. Tako da verjetno bilo smiselno, če bi seveda inšpektorat, ko bo do tega prišlo, poskušal denarno kaznovati in seveda to stopnjo dvigovati, ker to se je v Mariboru enem primeru takšen pokazalo, da vendarle se bo nekaj premaknilo. No seveda to je stvar na inšpektoratu, da to svojo vlogo odigra. Dejansko pa v tem dodatku jaz težko vidim, kaj se bo pravzaprav iz tega vnesilo. Nekaj ta nejasna lastniška struktura in seveda vse te zadeve, ki se tukaj dogajajo, zaenkrat meni ne daje občutka, da bom lahko mi to kaj veliko premaknili. Je pa res nujno treba narediti, da se te sanacijske dela izvedejo, ker drugače bo pa padlo še tisto in še tisti denar, ki je bil strani države in kogarkoli vložen. Se pravi, bomo zopet delali še ponovno enkrat neke zadeve, ki so bile že bistveno bolje narejene in utrjene, zdaj pa seveda dve leti zima nadila svoje, vremenske razmere delajo svoje, nič še tega ne zdržuje in zadeva propada, rapidno propada. Tako da jaz pričakujem, da seveda, da bomo tu uspešni, v tem primeru, da bomo vsaj to prepreči, da se zadeva naprej ne ruši, ker ta zadeva se lahko zruši vsak dan to, kar je zdaj tako. To, ja, predvsem ta južni deli, ki so pa, to je še čudno, recimo, da se to ni podrlo. In nazadnje sem jim tudi predlagala, da se vsaj konjušnico prekrije z
za folijo, da se vsaj najnujnejši ukrepi, najcenejši, predvsem najcenejši ukrepi nujnega zavarovanja pred pač vremenskimi neprilikami, pač izvedejo. Mogoče še občinstvo dali besedo. Jaz sem bil nekaj časa vključen tudi v to zadevo. Prvi že povedal, prva ta sanacija, ki je del Črk Mihal, je bila delno uspešna, mislim. Kar se tiče zunanjosti, so bile narejene velike napake, glede, to se pravi, obetov, ki niso bili, mislim, ki so bili posloje narejeni in pač te prezentacije. Druga zadeva, ki je gospod Štajnbaha rekel, je, mislim, odeležba arhitekta Podreke, jaz sem bil takrat zraven in sicer je to, mislim, to se pravi, ekonom Kraševc je takrat poklical nekoga iz Južne Tirolske, da bi naredil pač velik hotel, mislim, in tako naprej, da kar so, in bi Podreka tudi sodeloval pred tem skupaj z firmo tega Mišiča. Zgodilo se pa to, da, so, da je ta lastnik, mislim, teh hotelov jasno rekel, da če ni 120 sob v hotelu, se to ne splača. In takrat je potem ta stvar padla. Zapravo, ni Podreka dal prevelikega, ampak pač ni bilo interesa od drugega. Zdaj, mene popolnimo vse, kdo je zdaj tukaj lastnik. Gre za to, da se ta stvar obnovi in tako naprej. Tukaj zdaj se mi mogoče, ali bi to država, ne, vemo, da država zelo slabo to vzdržuje. Vemo, da ni nobenega interesa med politiki za kakršnokoli spomeniško varstvo. Zdaj, mislim, kar se dogaja, glede te opoznice in tako naprej, veste, da se pripravlja noč, mislim, popravk zakona o spomeniškem varstvu, v katerem bo potem, če je to višji interes, prevlada nad interesom spomeniškega varstva. To je pač višji interes župana, mislim, Jankoviča, gospoda Pečečnika, to so te višji interesi, ki so in pravzaprav tukaj se mnogo dosti brati. Po drugi strani imamo vsa spomeniško varstvo v Sloveniji ima na razpolago 400 tisoč evrov, s tem se da popolnoma še ne. To je niti tretina, ni tega, kar bo plačal Kramarju za njegovo, mislim, njegovo nagrado, ko je vodil Ljubljansko banko. Mislim, in tukaj je zdaj velik problem. Vemo, da ima, mislim, da ima država celo vrsto gradov, ki ne ve, kaj z njimi, ki so napol obnovljeni ali pa se razpadajo. In vemo, da s tem denarjem, ki ga s temi 400 tisoč približno, mislim, to vso to, tudi v programu, mislim, nacionalnem je 850, pač kot nekaj dejanja vsota, ker je še vedno daleč manj, 18-krat manj, kot se daje za filmsko industrijo v Sloveniji. In s tem denarjem pravzaprav se ne damo še obnoviti, mislim, in to bo pač veselo naprej propadal. Inšpektorat za kulturo in medije nikoli še ni se izkazal. Ravno tako je gospa Eva pač povedala že zdavne, že pri dvorcu Ravnopolje, ko je zahtevala, da bi se samo nekaj podprl, se je tam potem čist popolnoma nekaj drugega povedal, da je treba to celito obnoviti in tako naprej. Vsakim stvari se maže ven. Na štadionu inšpektorat ničesar ni naredil. In tako naprej, jaz mislim, da če bi inšpektorat dan zaprl, ne bilo nobena škoda, ker se sploh ne pozna, da bi kar koliko listnega naredil. In tukaj imamo zdaj problem, da se pravzaprav nihče od nas ne zaveda, v kakšni situaciji živimo. Nihče se ne zaveda, da je kulturna dediščina pomembna. Mislim, da je treba nekaj narediti s to in da pravzaprav ne gre za nekaj, da se rešuje vsako, mislim, kdo je bolj sposoben, pa kdo bo koga v kolikor mesto, da bo nekaj naredil. Ampak da gre za nek sistemsko rešitev, kako se bo sploh spomeniško varstvo v Sloveniji uveljavilo, ali ima sploh smisel, da imamo spomeniško varstvo, ali nima smisla, ker vidim, da se ljudje matrajo na vse načine, ne gre naprej zaradi tega, ker se to pri politiki ostal, pa katerikoli, pri levi in desni, mislim, ni nobenega interesa v Sloveniji za kulturne spomenike. To je to osnovni problem. In jaz tukaj pravzaprav ne vidim nikakršne rešitve, to se bo sesulo naprej. Mislim, pogledajte, kaj se je naredilo v Logatcu. Logatcu je bila neka, mislim, hiša, ki je bila nek dvorec, kmeč, ki ni bilo več posebnega, nekdo ga je uvrstil v spomenike državnega pomena. Ta dvorec je potem, ker se lastniki niso mogli, mislim, ker so bili zelo čudni taj lastniki, se niso dogovorili z občino, ki bi hotel nekaj narediti. Ta stvar je lansket na pust se sesula. Kaj je naredilo, mislim, na to se pravi, ministrstvo so pač to črtali s seznama. To se naprej zdaj podira, ni več spomenik in je zdaj stvar rešena. In bojim se, da bo šlo tako naprej tudi z vsemi ostalimi, mislim, našimi gradovi, ker dejansko denarja ni. Mi smo država, ki da najmanj, mislim, proporcionalno najmanj za spomeniško varstvo
ki je obdavčila, mislim, sploh s kulturne spomenike. Če ni to cirkev ali pa muzej, enostavno je to obdavčeno. To se pravi, mi smo edini, ki ne pomagamo lastnikom pri vzdrževanju, ampak jih še obdavčujemo in s tem pač pospešujemo propad kulturne dediščine na Slovenskem. Kaj tazga pravzaprav verjetno ni nikjer v nobeni državi, ki je v Evropski uniji notin. Tukaj te stvari treba enkrat temeljito popraviti, potem bomo lahko govorili o tem, kako bomo rešili Brnavo in tako naprej. Mi, država je vložila velika sredstva v obnovo nekaterih gradov, od katerih so potem, ki potem naprej veselo propadajo in vsak, zavedati se moramo, vsako leto, ko stvar ni vzdrževana, stroški naraščajo z kvadratom. Mislim, in to naprej. In tukaj pravzaprav smo država, ki ima pravzaprav največ razsutih gradov v Evropi. In treba je nekaj narediti, mislim, pravzaprav treba je, jaz ne vem kako, da spomeniško varstvo ne protestira proti temu, kar se pripravlja v zakonodaji, da ne protestira proti temu, da je ta delež bistveno premajhen. Mislim, ta delež je, ki ga ima celo spomeniško varstvo na leto, z vsemi območnimi enotami v Sloveniji, je polovica tega, kar država da za snemanje enega filma. Teh filmov se bo naredi več v enem letu in tako naprej. To so razmere, v katerih vidimo, da je pravzaprav do spomeniška, do kulturne dediščine pri nas ni nobenega pravilnega odnosa, oziroma mi ne vemo, kaj s tem. Mislim, to je nam samo vreme. S tem bi pravzaprav končal. Hvala lepa, gospod doktor Preložko. Bi še kdo mogoče iz občinstva kaj povedal, komentiral? Zdaj bomo morali že počasi zaključiti, ker je ta dvorana že naprej rezervirana. Tukaj se je v bistvu pri Vrtnavi še enkrat pokazali, da več stvari, ena od njih je tudi ta, da je treba narediti po možnosti pred obnovo neko temeljito raziskavo z vseh vidikov, kot je recimo bila pred kratkim izdana kronika v gradu Reichenburg in verjetno bi si vsak grad zaslužil tudi Vrtnava, mogoče še bližnji ali pa vsaj srednji prihodnosti, ker danes smo zvedeli marsikaj zanimivega, kar bi bilo verjetno vredno dati na papir. Mogoče bi zdaj tukaj iz Vrtnava zaključili, poveda še na kratko, kaj se z prejšnjima dvema gradovima dogaja. Prejšnjič smo imeli na tapeti grad Podčetrtek. Tisti, ki ste bili tukaj, se najprej spomnite, da je župan govoril, da je rešitev tako rekoč pred vrati, vprašanje parih dni, no pred prejšnjim teden mi je rekel, da še ni nič rešeno, da so sodni blini počasi imeli in tako naprej in da mi bo že sporočil, ko bo kaj novega. Tako da očitno se tudi glede Podčetrtka še nič ni zgodilo. Kar se pa tiče slivnice pri Mariboru, konec decembra je bil v delu en članek na to temo. Ali se je kaj dejansko premaknilo, Eva? Ja, prav pred kratkim, tako mislim, da je prav na šef poli, ker je bil tudi več čas na pogajanji. Eno, mi smo prišli do enega sestanka na občini Hoče Slivnica, skupaj z županom in s občinsko upravo. Nama se je pridružil tudi gospod Maruško iz ministrstva za izobraževanje in pa, kaj že znamo, ne? Tako naprej. No, seveda, zadeva je bila taka. Zdaj, če ste gledali tisto oddajo tam pred novim letom, oziroma za Silvestrov, ker smo mi nekaj nastopali v mest, ne, je tudi ta dvorec Slivnica pokazan, zdaj je okolica očiščena, zdaj se pravzaprav šele vidi, v kakšnem stanju ta dvorec je, prej je bil vsaj skrit za tistim grmovjem, tako naprej. No, vse mogoče zdaj dobro so to očiste, ker zdaj bi se še kaj polobno zdravljen. V glavnem, zdaj je očiščen in zdaj se njegova zunanja podoba, ki je tista večja kvaliteta, neko ponotranjščina, ki bo totalno izropana, pokazala vsej svoj žalostni veličini. No, seveda stališče občine je, da, zdaj pa toto morate razumeti, leto seveda je volilno leto, ne. So volitve občinske, ne, in seveda župan si z eno tako problematiko zelo težko spada, to se govorim v njegovem mnenju, zato ker on ima veliko opozicijo v tisti krajovni skupnosti, to je Slivnica, ki se ta dvorec nahaja, on je pa iz Hoč, ne. In seveda, ja, to je zdaj tehtanje, ne. In
pač občina bi to že zela, ne? Ampak občina nima dobenega denarja na razpolago, da bi karkoli ta dvorec vložila, kajti seveda občina se sedaj ukvarja predvsem z raznimi komunalnimi zadevami in pa seveda za gradnjo vodovodnega mreža, primar, sekundar in tako naprej. Sedaj, to je zdaj glavna investicija, ki seveda v občini pobere res tisti denar, ki bi ga, ki ona mora vložiti kot svoj delež v teh evropskih projektih. Seveda občina intenzivno išče partnerja, ne, ki bi pravzaprav imel interes, enega takšnega je že našla, mi ga seveda poznamo, ne, zdaj ta pravi, ni ta pravi, ampak glavnom, mi smo rekli, zdaj v končni fazi, glede na stanje dvorca, je tudi ta partner mogoče vse takšne narave, da bi preprečil nadaljno propadanje in ropanje, kaj še ostalo v tem trenutku. Ampak občina ima tu še drug pogoj, namreč okoli tega dvorca je tudi kar precej veliko, veliko območje, ki je z odlokom zavarovano kot pač tista prekovna površina, v katere, jaz sem preveril, so polovico so lastniki privatniki, polovico je pa občina lastniki. Sve tam, ker je občina lastnik, noter je nastalo, oziroma občina, paka tak plus tega še država nekaj, ne, je nastalo športno igrišče in kup nekih objektov, ki nastajajo tak kot gobe po dežju. Ne. Se pravi, onemogočajo kakršnokoli neko resno razpravo okoli tega in seveda držal pan v to ne upa drezati, ker seveda volitve so tako naprej, da se temu zameri. Mi smo rekli, ravno pa tudi smo sprejemali prostorski plan, da mi ne želimo, da se to zdaj poruši, ampak tak način pa ne moremo zdržavati. Mi namreč od leta 92, ko ta odlok vela, to je še bil bivše mariborske občine nekdanje, ne, vse skozi preprečujemo in odganjamo vse morebitne investitorje, ki bi bodi si želeli na parcelah, ki so že razparcelirane znotraj parka graditi, ne, to smo zaenkrat uspeli obdržati, plus tega zraven je za potrebe kmetijskega kombinata nekdanje, ki je tudi tukaj vse dobila, ne, je nastalo eno celotno takšno skladišno bezvodno območje, ki seveda se je zdaj razprodala in noter so se nekako pojavile neustrezne firme, mislim, z neustrezno dejavnostjo. Tudi to smo rekli, da tega ne želimo kar premakati, ampak občino opozarjamo, da mora za te najtostrezno lokacijo nekje druge in da se ta prostor sprazni in da se to besedo tisto, kar je motečega, očisti in da vidimo, kaj bo pravzaprav potrebnega v te prostore namestiti v primeru, da dvorec take dejavnosti se ne more prenesti. Zdaj, mi se to nekako še držimo, ampak vprašanje, koliko časa bomo to še držali, ker seveda čas teče, 20 let se pravzaprav ni zgodilo nič, dvorec kaj naprej propada. No in seveda želijo občine, da bi pa tisto igrišče bi pa oni imeli brezplačen prenos, ne. Seveda, kaj tam so nogometaši, tako naprej, kar neke legalizacije, tako dalje, mi smo nam to zavrnili, neko ograjo, druga, tak ni do nas prišlo. Tako da v končni fazi smo vendarle potem prepričali župana, da je treba smiselno pripraviti eno programsko projektno nalogo, kaj pravzaprav ta dvorec sodi in kaj potrebujemo v okoliških površini in projekt, mislim, in tistih zadev, objektov, ki so na razpolago, da seveda da se res odjem lahko konkretno pogovarjajo z morebitnim soinvestitorjem ali pa investitorjem ali pa nekdo bi to prevzel. No, zraven mes, seveda se je zgodila še ena nevšečnost, namreč tam nekateri leti se je zgodilo, da so enostavno parkovne površine v planski akti so dobila znako stavbno zemljišče, ne? In zdaj seveda je župan bi ves vesel, ker tam ena velika parcela čisto zraven se pokazala, kot da je to postavilo v zemljišče, kjer bi potencialno oni to, seveda, če bi dobili to zemljišče od države, ne bi ga to lepo razparcelili in prodali in vse denar je lahko moče vložiti nazaj, ne? Zdaj, mi še nismo dali do končnega mena na prostorski plan, pa se to ni konkretno gor veliko in to se ne more zgoditi, ne? Ampak tako se recimo ta zadeva spelje. To smo se tudi dogovorili, ne, da bo občina poleg teh obveznosti tudi pripravila eno okroglo mizo. Zdaj upam, da se bo župan doupal na biti v krajevni skupnosti Slivnica, ne, ki je njemu zelo nenaklonjeno, da pravzaprav se začnemo da vsemi lastniki, vsemi morebitnim uporabnikom tega prostora pravočasno pogovarjati. Tako da pravzaprav mi predstavimo naše strokovne argumente, kaj je sprejemljivo, kaj ni sprejemljivo in da tudi oni povedo svoje želje. Ne pa da recimo, da smo mi z nekimi njihovimi aktivnostmi postavljeni pred začeno dejstvo in potem ti druga ne prestane, kot da rečeš, ne, to ne gre in potem je pa hura ura in tako naprej. Ampak da poskušam ljudi prepričati, da vendarle ta prostor ni zaradi nas zavarovan. Ta prostor si je lokalna skupnost zavarovala, ali zdaj to Maribor bila nekoč, to zdaj hoče Slivnica, ker smo tudi že strokovne podlage naredili in oni bodo uporabniki tega prostora, ne mi, ki se vozimo službo iz drugih koncev in kraja. Se pravi, če bo imeli to zelo kvalitetno urejeno, potem njim služba. Ne, in ne moramo pa zdaj dopustiti, da bomo vse ostalo naredili po svoje, tisti dvorec pa tam ostal sam sebi namen in na koncu se bo žalo v sesu in potem na koncu bomo takrat mi krivi, da do tega prišel, ker nismo to, nismo pusti, oni so pusti tako naprej. Tako da upam, da se bo to dvoje aktivnosti speljalo. Mi smo dogovorjeni, da se tudi ministrstvo, ki je zdaj še lastnik o tem obvešča, da se ta programsko projektna naloga pripravi in mi bomo nekaj sodišča že dali, ko bo tak dan, mislim, ko nas bo pozvali za to, ampak v osnovi podatkov je dovolj na razpolago, da oni tisti, ki bodo to pripravili, vedo, kaj
kaj sledi. In da seveda poskušamo ta prostor, ta park, to ogromno parkovno površino nekako smisliti, da se neke dejavnosti na tem prostoru lahko odvijajo, ampak da je to neka vizija dolgoročna, ne pa da vsak, ki ima 5 minut časa, noter nekaj auto postave, pa nekaj kontejner pripelje, potem pa izsiljuje in hoče pač, da če to ne bo, potem pa vse propadlo, kot da se bom res tega sveta če odrača v teh. Tada upam, da se bo to kaj premaknilo v tem smislu in čakamo seveda na Botezije, pa predvsem občina, in pa seveda potem resorno ministrstvo, ki je lastnik tega kompleksa, tisti zemljišče, tako naprej, mi pa smo seveda tisti strokovni support, ki ga bomo z veseljem budili, če bo šla zadeva v to smer. Še samo dodatek. Župan je želel neplačni prenos tega, pač po tej terminologiji pravni, to se je nekoč že prakticiralo. Gospod Maruško, ki je pač zadolžen za finance pač na direktoratu, tem na ministrstvo za šolstvo, je pač obrazložil, da je to nelegalno po novi zakonodaji, da do neplačnega prenosa ne sme priti, da lahko se pa to po drugih segmentih, drugih zakonov tako spelje, da se dejansko da se dobi najemnika in da je še vedno ministrstvo tisto, ki ostaja lastnik, ampak da vse dobimo od nekega uporabnika v tem smislu. Je pa res, da občina želi skoraj da, če karikiram, do roba tega ožega stavbnega zemljišča pozidavo, profitno pozidavo, pravzaprav legalizirati obstoječe črnogradnje, pa razparcelirati v smislu profitne pozidave, potem pa se bi šele lotila iskati enega najemnika. Take zgodbe so pa sigurno obsojene na propad in tudi potem vse smo jim razložili, da takega dvorca sredi kupa pozidanih novih grad, pa mi sploh ne vemo, če ga imamo še veselje varovati. Se to isto s Kruperkom, mislim, Kruperk se isto ramko hoče vse skupaj pozidati in razparcelirati. Mislim, tukaj je smisel vsega tega samo te, da spomniško varstvo nima tiste moči, ki ga, kot ga ima na primer spomniško varstvo v Avstriji, kjer ima neko besedo in lahko nekaj reče. Pri nas pa ljudje pač ne upoštevajo, kaj so spomniki, zakaj imamo. No, to je splošno, pa, če bo imel dr. Benfajč še kaj energije, tudi se je dejansko nakazal ta celostni problem parkov grajskih v vsej Sloveniji. Ne? Od Snežnika do Štanjela, od Slovenske Bistrce do Cekinovega gradu in športnih igrišč sred Ljubljane. Povsod se ta problematika in če bodo vsi te dvorci in gradovi brez svojih pljuč in karikatura, tako kot na Kodeljevem ali kakoli podobnega. Se teh primerov imamo po vsej Sloveniji in tudi slabih izgledov. Ne? In tudi že bili pritiski raznih politikov, recimo v Slovenski Bistrci značilno. Se takrat ste bili še moj direktor, ne? Ko so tudi hoteli cel park pozidati, še bolj kot je. Če je že malo pozidati, da imamo pa še celega. Ne? Tako da... Ne, tukaj marka zgodovinski spomin, mislim, ja. V tem narodu, mislim, vedno. Mi smo popolnoma drugačni, kot so vsi ostali. Mislim, v bivši Jugoslaviji se tega pravzaprav tudi se ljudje zavedajo, kaj naj se to ne dogaja. Pri nas pa mi tega sploh ne cenimo, da imamo neke kulturne spomnike. Mislim, kako lahko sploh nekomu pride na misel, da obdavči kulturne spomnike, to je sploh nepopisno. Mislim, nišče vsi to, ne vem, smo res ovce, ampak nismo ovce navadne, ampak mi smo postrižene ovce. Če smem še jaz, jaz sem včeraj na Snežniku v parku in moram reči, da je stanje grozljivo, parka praktično ni več. Danes, kot vem, zaseda tudi komisija krajinarjev zavodskih v sodelovanju z Ministrstvom za kulturo in res bi mogoče predlagala, da bi bila ena od naslednjih okroglih mis posvečena prav tej temi, ker v bistvu dejansko se šele zdaj te dni razkriva razsežnost vseh poškodb, ki so bili deležni grajski parki. Kot vem, je poškodovan tudi arboretum v 60% najmanj po prvih ocenah. Ne vemo še, kakšno je stanje drugih spomenikov, pišece so še nedostopne. Vemo, da je v bistvu del strehe tudi odnesel. Skratka, v bistvu neka taka primerna tema bi bila mogoče tudi, kako v bistvu se odzivamo v takih kriznih situacijah, kjer je seveda najprej treba varovati človeška življenja, ampak tudi kakšen je naš odnos do kulturne dediščine in kako v bistvu mi kot služba ali pa kot državljani varujemo to našo kulturno dediščino. Recimo tukaj dr. Kralovšek upozarja, da nimamo tega odnosa. Ne? Jaz lahko rečem, da v bistvu so se vse službe zelo korektno odzvale tudi na pozive stroke, da pač zavarujejo pač kulturne spomenike, da je bilo narejeno vse, kar je bilo pač v dani situaciji možno.
da so bili spomeniki tudi opremljeni z agregati, da, to, da so v bistvu najbolj nujne stvari lahko pač funkcionirale, to pomeni ogrevanje, da ni še, še večja škoda na teh objektih. Dejanska razsežnost te naravne nesreče se bo pa pokazala šele v prihodnjih dneh, predvsem pa čez ta vikend, ko bo od juga, ki bo pokazala, kaj točno se bo na naših spomenikih zgodil. Tako da mogoče tlele bi bila res primerna ena okrogla miza, da z večjimi strokovnjaki, da v bistvu se pogovorimo o tem, kaj pravzaprav zdaj, zdaj na tej točki, ker praktično nekaterih parkov ne bomo več imeli, kako v bistvu, na kakšen način pristopati, kakšna je ta pravilna sanacija, kako v bistvu zdaj ovrednotiti ponovno ta prostor, ki se je popolnoma spremenil skozi to naravno nesrečo. In tukaj bi jaz še dodala recimo nemoč tudi Ministrstva za kulturo, ki je v zadnjih letih izgubil dejansko ogromno denarja za obnovo kulturnih spomenikov. Kot veste, je bil z letom 2013 zaključen tako imenovani kulturni tolar, kar je izjemna škoda kljub pač velikim naprezanjem Ministrstva za kulturo in kolegov iz zavodov, da bi v bistvu spodbudili politike, da bi ta zakon se nadaljeval, ker je bil to en redkih zunanjih mehanizmov, ki je pomagal pri prenovi kulturnih spomenikov. Žal nismo bili uspešni, je pa dejansko v bistvu denarja za kulturo, oziroma za kulturno dediščino vsako leto manj. Mislim, da številka 400 tisoč ni več pravilna, da je ta številka še prepolovljena in da v bistvu se soočamo s takimi banalnostmi, da recimo Ministrstvo za kulturo nima niti denarja za nakup enega agregata, ki bi zagotovil napajanje enega od gradov, ki bo vsaj mesec dni odrezan še od elektrike. Mogoče bi bilo dobro, da bi sploh, jaz kako se spodujem, mislim, kar piše ali pa intervjuje ministra Grilca, govori o vsem možnem, ampak kulturno dedišnje praktično sploh ne menja. Zaenkrat to zgleda ne obstoja, jaz ne vem, mislim, to se mi zdi to zelo malo kuda zadeva. Hvala lepa, kaj so se zdaj nakazali? Ja. No, recimo zdaj tudi, ko gledamo, zdaj govorimo o prepričanju, Seveda, jaz mislim, da je bilo zelo smiselno razmisliti, ne, ker v končni fazi mi smo stroka, ne, ki pač je dolžna skrbeti za to strokovno pomoč pri obnovi kulturnih spomenikov, seveda tudi popularizacijo. Ampak nas, recimo, kar se tiče mariborske območne enote, trenutno nas je 24, čez dva meseca nas je samo še 20. Ne. Se pravi, samo se krčijo kadrovske zadeve. Zdaj mi, kar se mene tiče, pa tudi vseh kolegov, smo prišli do seveda že precej let nazaj do spoznanja, da seveda sami vsega tega strokovnega napora ne bomo zmogli, zato seveda podpiramo vsako lokalno iniciativo, teh je kaj precej recimo, ki ni vseeno, kaj se ne samo z dvojce, pa drugi objekti dogaja in seveda tem je treba prvenstveno tako in tudi so strokovni pomoč in support, ker na koncu potem tudi rezultati pridejo malo večje. Ne? Se tudi smislim, recimo, da se ta zadeva s takimi prvimi mizami bi lahko selila tudi po tistih območjih, kjer se to dogaja, ker takrat bo tudi lokalni mediji to bolj pokrili kot recimo tukaj v Ljubljani. Ne? Pa ni nič proti medijem, ampak vem iz vlastnih izkušenj, da seveda tisti so zelo zanimivi. Seveda potem tudi pridejo tisti ljudje, ki so tam. Pa zdaj ni važno tisti, ki so za, ali pa tudi tisti, ki so proti. Ampak seveda z argumenti, ne? Z argumenti zagotovo počasi prebijamo to platformo nezaupanja ali pa priz bližnjega odnosa. Jaz moram reči, da nam je to v precejšnjem meri Maribor uspelo, mislim, na moču, ki ga mi pokrijemo, gre pa za 80 občin. Tako da pravzaprav pozitivni premik je bil in lansko leto, ko je bila ta stoletnica konzervatorske stroke, je bilo toliko pohvalj na naš račun povedanih na delo službe kot take, da se bi rekel, da je to že malo nevarno, ne, da to že malo preveč. Ne. Da ni zmeraj samo v denarju vsa zgodba, ampak tudi seveda na tistem konkretnem odnosu do lastnikov in predvsem v smislu, če pridemo pravočasno zraven. Se pravi, da smo takrat, ko se razne ideje v glavah teh lokalnih veljakov pa vseh ostalih snujejo, ne, in leto se tako leto zelo nevarno, ne, ker so volitve, ne, seveda, ker ti lokalni veljaki obljubljajo vse mogoče. In da seveda bi tudi tukaj država morala pokazati svoj zgled. Ne, res je, država je med slabšimi lastniki, ne, če ne med najslabšimi, ne, da imamo recimo tudi med privatnimi lastniki ali pa recimo tudi med posameznimi občinami kar zglede, ki se zavedajo te kulturne dediščine, predvsem, čeprav sem nasprotnih malih občin, ne, ampak to se je pa zgodilo, ne, moram reči, da med temi malih občinami, ki nima in vedno drugega, druge zadeve, je kulturna dediščina poznala kot ena izmed priložnosti za razvoj turizma. Namreč turizem ni samo ugled, ampak je tu še cela paleta, zdaj, če bi znali mi to izkoristiti v končni fazi,
turizem je tretja gospodarska panoga na svetu. Ne? Kaj pa oni tržijo? Tržijo kulturno dedičino, naravno dedičino, pa sve to, kar še bomo dali za pojesti, pa piti. In če imamo te zadeve, tako dalje, pa tudi ni treba, da so vse obnovljene, ampak to takšne, zagotovo znamo rešiti tudi še marsikateri brezposelni problem na teh lokalnih okoljih. Ampak seveda to ni več stvar samo ministrstva za kulturo, pa nas, 100, koliko ne se zavemo, 200, ne, pa vsak mesec manj zaposlenih na zavodu, pa seveda vseh ostalih, ki tukaj vidijo neki svoj interes, ni pa samo tista služba, ki lahko seveda te strokovne stvari rešuje in usmerja pravi čas, ne pa takrat, ko je požar že mimo in potem samo še ruševine lahko opazujemo, pa dokumentiramo in izbrišamo iz registra, ne stvar žal upravljamo. Če mogoče, če dovolite samo še eno besedo, kaj nasprotje SAZU, mislim, to je naša najvišja ustanova, te ljudi se sploh to ne dotakne. To je tako, kot je rekel Vidmar, to so kulturne bokalce. Tukaj je bilo treba verjetno tudi akademijo zaangažirati, da bi naredil neko predstavitev, mislim, in tako naprej. Zdaj, da se sploh ne zgambijo, jih ta problem ne zanima in mislim, kar je zelo hodno. Če smem še eno, sem mogoče še eno povabilo na en konkretni spomenik, to je dvorec Dornova, kjer bo 18. februarja ob 12. predstavitev zbornika, ki izide pač z lahko zamudo, tako kot v tej državi pač vse, ampak izide pa posvečen bo pa zbornik v bistvu vrtni arhitekturi, tako malo paradoksalno, ravno v trenutku, ko v bistvu smo jo večina v Sloveniji izgubili. Tako da lepo vabljeni, ki posvečemo na dvorec Dornova. Lepa. Neke teme so se nakazale za prihodne dogodke. En takšnih, oziroma naslednja okrogla miza, ki jo načrtujemo za konec marca, se nekako navezuje na ta vaša pobudo, da bi se naredili te okrogle mize tudi na licu mesta. Namreč prišli so z gradu Cmurek, ki bi radi, da se njihov grad umesti v to naše okrogle mize in da bi mogoče naredili okroglo mizo kar tam, na Cmureku. Cmurek, ne vem, če ga poznate, to ni tako razvpit kot Vetnava, je pa prav tako zanimiv tik na meji. Je gospa Darja Farazin povedala, da niti lokalnega imena in to ponima Cmurek, ni samo grad, ki ga poznamo pod Trate, kot neka ustanova za duševne bolnike, ki se je pred leti izselila in je grad zdaj prazen in se zdaj lokalna skupnost trudi nekaj vsebine nove, z novimi vsebinami napolniti to staro grajsko stavbo, dokaj veliko. Tako da, kje bo točno okrogla miza, mogoče celo dve, ne vem, boste pa obveščeni po e-mailu, po internetu. Tako da se zdaj zaenkrat zahvaljujem vsem našim gostom, ki so prišli in osvetlili to pereča problematiko dvorca Vetnava. Upam, da se bo kakšna rešitev le našla in da ne bo še en od tistih, ki so nekoč bili in jih zdaj ni več. Kot rečeno pa konec marca grad Cmurek nam pride na vrsto. Hvala lepa.